Dobro dan, zelo sem vesel obiska gospoda ministra v Mariboru. Imamo kar precej starih odprtih tem, ki jih bomo reševali z zemljiškoknjižnih lastniških. Potem smo se dotaknili seveda področja za zaščito in reševanje in gasilske zveze brigade. In v tej zvezi je prišla tudi zelo pozitivna novica za novo vozilo, s katerim bomo lažje reagirali na posledice podnebno pogojenih naravnih nesreč. Govorili smo seveda tudi o pravilni umestitvi spomenika ali groba, torej groba generala Maistra, ki je tudi ena izmed nalog, ki jo še moramo skupaj rešiti. In zelo zanimiva tema, zelo sem vesel, da bo ob 30. obletnici pekerskih dogodkov letos maja v mestu Maribor potekala državna proslava, kjer bomo vključili tisto tako potrebno domoljubno noto vseh veteranskih organizacij kot tudi celotnega prebivalstva in seveda z našo vojsko, ki je naslednik tako teritorijalne obrambe in tisti, ki je to vojno tudi zmagal. Hvala lepo, gospod župan. Gospod minister, prosim še za vaše vtise. Ja, gospodu županu se iskreno zahvaljujem za sprejem. Sestanek je bil izjemno konstruktiven. Odpirali smo določene zadeve, ki so stale kar nekaj časa v zvezi z zemljišči, potem tudi nekimi stanovanji in drugimi stvarmi. Tukaj cenim kooperativno župana in njegove ekipe, da bomo lahko te zadeve pospešili in tudi ustrezno uredili. Potem naslednja pomembna tema je bila zaščita in reševanje. Zaščita in reševanje je ena izmed bolj urejenih sistemov v Sloveniji, pa tudi v Evropi. Moja ekipa začenja poseben projekt. Prvič v zgodovini bomo na tem področju tudi črpali evropska sredstva. V prihodnjih letih bomo pridobili 150 milijonov evrov za izgradnje nacionalnega centra civilne zaščite, pa tudi za izgradnjo 3 podcentrov, predvsem pa za zagotovitev okrog 80 različnih vozil, ki bodo posebna tehnična vozila, specialna vozila, zato da se bomo lahko še bolj učinkovito soočali z podnebno pogojenimi naravnimi nesrečami. Kot je pa že župan dejal, smo se pa tudi pogovarjala in tudi dogovorila, kako bomo obeležili 30. obletnico osamosvojitve Slovenije. Maribor je pomembno mesto. V Mariboru so se stvari na nek način tudi začele s pekarskimi dogodki in zato je primerno in pravilno, da stvari tudi dostojno obeležimo, tako s prisotnostjo vseh veteranskih organizacij, kot tudi s prisotnostjo slovenske vojske. Hvala lepa. Zdaj, če so kakšno vprašanje, prosim, vprašanje, ki se navezuje na današnji sestanek. Najprej pa, kasneje, ko to zaključimo, če še vprašanje za ministra vezano na aktualno državno problematiko ali pa strankarsko mogoče, tako da dajmo v ta dva sklopa razdeliti. Prosim. Danes se vsega pokrojali za podlage, drugi danes tudi pa obravnavamo v Šumelju, kjer ima vojska veliko objektov, predvsem objektov v smislu parkirišč in velikega gorišča, ki je predvsej zanemarjeno. Občina pa se je že v preteklosti, vsaj tako je bilo, vrsto let trudila to nekako dogovoriti in prevzeti to lastništvo. Je morda kaj o tem danes? Ne. Danes ni tekla tema o tem in da mi tudi ta iniciativa do zdaj ni bila znana, da se občina kdaj prizadevala priti v lastništvo tistega parkirišča. Mislim, da to v tem trenutku ni ena izmed strateških stvari. Barbara, kdaj večer, kaj konkretno v zvezi z zemljišči in pa glede vozila, kdaj bi ga lahko občina že imela? To je bilo meni? Ja, v zvezi z vozilom se ta projekt začne letošnje leto, skratka, takoj, ko bodo razpisi stekli, takoj, ko bodo vozila narejena, bodo prišla na svoje mesto. Tako da jaz predvidevam, da konec letošnjega leta oziroma v začetku prihodnjega leta. Glede tega bomo seveda naredili eno celovito analizo, kaj se v tem področju, ki ga pokriva naša gasilska zveza, najbolj potrebuje. Kar se pa tiče zemljiškoknjižnih stvari, pa gre za
spremenjene okoliščine na enih zemljiščih, ki so že bila predmet zamenjave pred leti in s katerimi se moramo zaradi denacionalizacijskega postopka, ki je bil uveden, ponovno ukvarjati in tu iščemo rešitve, ki bile dobre tako za lokalno skupnost kot za državo. So zemljišča, ki so bila v razvanju zamenjana za zemljišča v okoli kadetnice. Radvanja. Ne, pa to za niti ni neka taka huda tema, o kateri bi zagovorili. Pač proces, ki ga moramo rešiti, nič kaj novega, nič kaj ne bo vplivalo na življenja ljudi, teda samo bolj na lastniška razmerja med denacionalizacijskim upravičencem, občino in državo. Še kakšno vprašanje na to temo današnjega sestanka? Hvala lepa, potem ta del zaključujemo. Hvala obema, hvala minister za obisk. Hvala tudi. Hvala. Hvala vsem. Ostanite zdravi. To še je ročno aktualno politično vprašanje, pa se zelo kratko. Lahko. Super. Kako komentirate morda spremembo taktike koalicije? Konstruktivne nezaupnice niso vložili, sedaj pa poskušajo z interpelacijami. Ena je že vložena, dve se napovedujeta vaš komentar. Če bi verjeli v konstruktivno nezaupnico, potem ne bi vlagali interpelacij, ker z uspešno konstruktivno nezaupnico se praktično zamenja celotna vlada in vsi ministri. Nova Slovenija je predsedniku vlade ponudila tri kandidate za ministra za zdravje in na plečih celotne koalicije sedaj, da se odloči, kdo bo ta zdravstveni minister. V koaliciji smo se dogovorili, da to ne bo upoštevana koalicijska matematika oziroma, da bi ta resor nekomu pripadal kar tako zaradi tega, ker je to del neke koalicijske matematike, ampak zaradi zahtevnosti in trenutnega položaja iščemo najboljšega možnega kandidata za ta resor. Predsednik vlade me je konec lanskega leta prosil, če bi začasno prevzel ta resor in sem dejal, da v danih okoliščinah je najboljše, da to stori sam. Vkolikor bi se pa izkazala potreba v nadaljevanju, da se bremena znotraj koalicije porazdelijo, sem pa to tudi pripravljen storiti sam. Skratka, mi smo del ekipe, prav je, da se v težkih trenutkih pomagamo in predsedniku vlade sem rekel, vkolikor bi bila potreba, sem to pripravljen tudi storiti. Kot je bilo tolmačenje predsednika državnega zbora gospoda Zorčiča, to zaradi poslovniških omejitev ni možno. Da. Ali Novi Sloveniji podpirate tajno glasovanje? Tajno glasovanje za? Za kaj? Tajno glasovanje v primeru, kot je bilo sedaj, da recimo lahko se odide domov na domu, k bolanemu poslancu. Zdaj, tukaj gre za etično vprašanje. Ne? Če bi bili vi bolani, neverjetne, tudi ne bi imeli radi, da bi k vam hodila medijska hiša in rekla, naredite še ta prispevek, naredite še oni prispevek, ko je človek bolan, mu je ključna in edina prioriteta, da čim prej ozdravi. Tako da gre v tem primeru predvsem za etično vprašanje. Hvala lepa. Hvala lepa. Srečno. Hvala. Hvala.